Kolesarji in planinci se v naravi pogosto srečujemo, zato imamo planinski bonton. Ob srečanju s planinci jih na svojo prisotnost pravočasno upozorimo, zmanjšamo hitrost ali pa se celo ustavimo. Pozdravljamo! Pazi, živjo! Živjo! Živjo, zdravo! V naravi smo zgolj obiskovalci, zato ne puščamo sledi, pravilno zaviramo. Smeti odnašamo v dolino in se predvsem zavedamo, da je to domovanje živali in rastlin.